Dorošli na video, kak ste kaj, super ste. Torej gremo zdaj na red stolpnico, ja. To če bom zdaj... Ja, kako naj začnem, ne vem, okej, ne vem. Stolpnico bom gradil, ne? Ja, znam, okej, mogoče ne znam. Okej, torej podlaga, ja, to sem že prenaril, okej, je bila tečna, tako bi... komu bilo zanimivo. To bo velika stolpnica, tu tak, na nem otoki, tak... V bistvu ni otok. Bo to, pa ok. Torej, zdaj moram jaz to... No, jaz bom dal tak... Gradil bom, ne. Bote videli, kako to zgleda. Pa dajmo. Ja, sem se zmotil. Ja, ful smešno. Vse je bilo težko. Isto tečno, ne težko. Tečno, ampak... Dobro, kot v hiši naredo, ja. Ni slabo. Ok, mogoče, ampak... Vseeno, zdaj moram to zapolniti, ne. Pa dajmo. Evo, in ta zgornji del je nared. Okej. Zdaj moram pa nared čez tu vse.
Ok, poi spune de un red. Torej, vse kaj moram nared za je... Ja, še dosti. Bom zaenkrat naredil to stvar. Evo. Zgleda dobro. Mogu više. Ok. Še kar vrejo, to je prvi del, mislim da sem dosti narejo. Mogoče še moram kaj izboljšati, ampak to prija v drugem delu. Torej, ker to je ogromna, bistvo, ok, ni tak velika, ampak je. Za prvič, ker še nikoli nisem tak narejo tega, za prvič je kar vredno, mislim. No, v bistvu ni, ne vem, malo više bi lahko narejo. Ampak ok, je pa velika, široka. Prvo moram še tu vse narediti noter, pa dobro. Se vidimo te naslednjem delu, ki pride kmalu, upam. Ja, torej ja, hvala za ogled in se vidimo naslednjič. Bye bye.